Morning, guys. Traveling Tia unlocked. Tu je môj outfit za na letalo. In tako ne moram verjeti, prvič imam vlog, ker grem na letalo. I'm kinda excited. Ura je pol dveh. Spala sem od pol enajstih. And I am very, very, very excited to go on a plane with you. Ja vem, zdaj trenutno so na videli dost, ampak je trenutno, ja, ful bo žur, mkm. Jaz zdaj se vam boš videti, čakaj. Ej. Tu je tovrnako, kaj ste? Ja, tle okoli mene je ful tovrnako, ne? Kar je ful fascinantno. Ura je dve in bus pride tle šele okoli pol treh. Pa še to ne, 15 zdaj pride moja leči. Ona gre tudi z rabo komande, drugač pa tej človečki, pač gremo v Španijo in so štartali z Ljubljane. Jaz sem pa iz rabo komande, ker je bližje moji biznici, iz katere sem. Tu je moj lageč, ker drugač ne bo kulči. Pa včeraj sem se tehtala, tako stopila sem na tehtanco in pa še kovček vzela k sebi. In pretežka. In je bil malo čez 10 kil, tak da, ampak pa da me bodo čez spustili. Zakaj je slikal še nepočesovna? Slikal sem je slep, sem začel sem. Bravo, ful sem ponosna na te. Tak sem ga porkal. I miss you so much. Leč je prišla. Mami, ti so prav ekstra, da sem oblečena. Kaj pa se je ena vdihnila za današnji video? To je pa noga, se je brez. Ne pa ne. Sploh nisem drgač. Ne, ja. Da me pa ne. Kaj pa se je navdihnilo za današnji videos? Za današnji videos me je navdihnilo letalo in udobnost. Ja, udobnost in toplota. Mene pa lepota. In ne toplina. Kaj še si če? Zdravno smo. Čakaj, da se zbudim. V glavnem na busu sem tako začorila, ne zaspala, začorila. Približno za 3 urce, nekaj ta zgajene 3 urce smo se vozili iz Rabar komande do Benet, kjer smo trenutno zdaj. In to je lepo letališče, ki je internacionalno znano. Medtem, ko je naša zahojna Slovenija, ampak vse je ekstra. In to mi je kovček, ki je v primerjavi z drugimi malo deli. To je 50 in to je malo več. Pa ni 50, ko sem ga zmerila. No glej, pred je pozitiva. Zdaj pa gremo, Let's go. No, sedaj se bomo pa počasi prebudili in odpravili do terminala. To je tako gospod, ki nas je prebudil, govoril s takim lepim glaskom na busu. Ni časa za kavico, ker imamo last call, of course, smo spet zadnji. Drugač pa, oh my god, kako so lepe te trgovince te prav zmanipulirajo, da bi ti rad vse kupil. Jaz bi vse kupila, lej, kako je lepo. Armani. Dior. Armani. Yves Saint Laurent. Kako je cute. Veš kaj? Nutella. Kako so cute kinder. Kako je cute. 6 euro je, 7 euro je na Nutella. Grozovito. Ful sem si želela posneti letalo, tak da here it is. And it's very beautiful. Full sexy, full happy, pa dež pada. Ker baje ne bi se tudi v Španiji nekako full hitro spremenilo vreme. Ampak pa da bo večinoma sončno pa vroče, ker imam tako krop tope sabo in celo kopalke. Ej, zdaj lahko dam na airplane mode za svoj telefon, ker sem na airplane mode. I'm very good friend. No, zdaj le vse zrecitirala in zdaj bomo počasi zleteli. Prihajamo na pisto, pa bo pa šef te pognal letalo. Ja, to se mi zdi, da pol neki šraufajo v mašini, ampak to je zmeraj pa z vsakim letom. Tu bo... Čakaj, zdaj se moram namestiti. Ja, si. Leja, v redi je, no.
pol ti ostane ta dve, Leja ne glej. Puh, same rime tam spuham, no. Leja ne glej. Leja ne glej. Tako da malo se zamutve pred turbulenco, drugače pa to skripi zaradi tega, ker tako malo se letalo trese in pol ti sem tako heartbeat pospeši. Ne, to je bilo kot full line, ampak ja, je zelo grozno. Bura zima je zmagala sem pred Tjorem, ja. Tako happy, ker Leja je popušila, ampak okej, je prvič igrala. Ostalo mi je full kart. Le, vse to... Odprt remi je zakon. O, ja, bolje. In vzpostavitvi v bistvu nove ustavne monarhije, ki je dala baskovščini vse te pravice. Pravično vsi tu govorijo in razumejo baskovščino. V Bilbao, ki je veliko moderno mesto, kjer je veliko priseljencev iz drugih stanje, pa tudi iz drugih delov nekdanjih predmestja in somestja, Gečo, Barakaldo. Se sliši smet? Ja, ok, pardon. Nisem nekaj samočil. Potna metropolitanska regija ima več kot milijon prebivalcev in je peto največje takšno območje v Španiji. Madrid, Barcelona, Valencija. Hola, chicas. Somos en Bilbao. Esta es un supermarket. Ti se reče, right? Ja. Estoy hablo español. Porque soy en España. En esta es Bilbao. Malo moram še malo španjčino, ampak basically, prišli smo v Bilbao. Tam na to cesto je naš hotel. Tam. Tudi imamo hipermarket, drugo pa bomo raziskali še v teh 4 dneh. Ja sem ful excited, ker je ful lepo, pa ful je vse urejeno. Dobro je pa to, da v bistvu je še zelo zgodna ura, zato je folk še spi. To je tako kot Balkan. Basically žuraš celo noč in potem spiš do 12 in se spet prebudiš. Zdaj gremo v supermarket. Ajmo. Zdaj se v hipermarketu in cene so približno enake kot v Sloveniji. Edin, ful me fascinira, kaj imajo oni. Stvarca, mislimo, da je marcipan, ne vem kaj. Meni zgleda kot žele, ali pa sir, ali pa želev, ali pa siru, ali pa žele v siru. Something like that. Oreščke v karameli. To je ful dobro po moje, sem veri sladko. Zdaj sem se odločila, da bom to neko špansko čokoladico probala Hojitas Selectas, pa nimam pojma kaj je to, pa ful jih je tle, pa pač tako, sam tako ne vem, pa neka random jagoda, ker sploh ni jagoda. To je malo varljivo. Ok, no estaba mal. No estaba mal. Sem jo probeo, deserto. Deserto. No, draga, Leja je nesla v koš smeti. Torej, in naj vam povem, mi kot turisti ne poznamo takih smeti. In tukaj vsi ločujejo. In glejte, tu so biološki odpadki. Kaj je in glejte, Tija ni ne pojela svoje lubenice in glej. Kamjo, nek dam! Kaj je to? To je neka napravica za teleportiranje. Lej tu! Tle, dala ste papirčke. Da bi se vsaj provalo, mislim, da bi se vsaj kaj pa če potisneš? Zvr. Ja, ne vem, ne da se. Čudno. Leja, kjer je že ta reka naše geografsko poznavanje? Neki. Matej, kako je že ta reka? Nervion. Nervion. Tej tako neki tekmujo, okej, tej sem Lenario, tej pa tako tekmujo, ali neki? In ta se dere z njimi in gre s čovničkom na motorček. Tukaj smo zdaj pred enim muzejom, ki ga je dizajniral Frank Gehry. In v bistvu na naši desni imamo pa še Iberdrola, ki je eno največjih podjetij na svetu, right? Veliko proizvajalci te zelene energije. Pa tudi samo mesto je res zelo čisto, glede na to, koliko sem do zdaj videla in je pač res lepo urejeno. Tako da zdaj gremo v muzej in da vidimo, kaj bo.
Tale muzej letos praznuje 25 let, zato smo dobili zastonj vstop. Je pa pojem tega, da to je Guggenheimov muzej umetnosti in jih je posetil več. Tale stavba je res ogromna in tudi se skriva res ogromno umetnosti. Tako da bom pokazala ena izmed teh in so res amazing. Jaz sem tako fascinirana. Tukaj je v bistvu res dober prikaz te sodobne umetnosti, kjer je v bistvu lahko karkoli umetnost, tako najbolj bizarne stvari, ampak jih te najbolj bizarne, pa najbolj osnovne, so tako najlepše. Neč, tam sem tista rdeča, ne vem, neka slika, ampak je tako lepo. Maravilioso. Maravilioso, si. To so tako realno tračence, pa kamni v vrečah spodi. Kaj tebi to zgleda? Kot nekakšni drekci. Ampak lepi drekci, ne? Ja, umetniški drekci. To so pa polži lazari, ki lezejo, lazijo po tleh. Kaj, vi se dviga, višave. Kup ze... To je vulkan, če ne vidiš. VTF, in to so njegovi potomci mali. In si lahko predstavljaš, kar koli si želiš. Zdaj le so prišli do ene umetnine, ki me je zelo fascinirala. Odaleč je zgledal, kada so to neke granitne pločice. Ampak če pogledamo dejansko blizu, so to neki železni obročki od nekak, od teh stekleničk, recimo, kot dobimo paradinske ali pa tem. Spodi pa vidimo tudi pokrovčke, take železne, od teh flaškic, v bistvu, od teh steklenih flaškic. In vse skupaj je povezano s takimi malimi žičkami. In sam predstavljate se lahko, koliko časa je to traja, ko se naredi to umetnino. Pa če je tako nekaj ogromno, tudi ko mogoče 6 metrov visoko. Little update, jaz umiram in meni se tako malo vrti, malo sem, kako se že reče, I'm losing my consciousness. Zato sem se mogla prav usesti na tale klopco, zlečiko, in bi vas zdaj malo počivala, ker se je izmučena. Spale se 3 ure, pa še tu, ne. Tako, jaz spoh se ne zavedem, da je še zmer isti dan, ker se vstale ob 1:30 in, jo. Vstale ob 1:30, ob 1:30, prišle do Raubar komande, šle do Benetk, šle na letalu, bile tam 2 ure, ki se je ful vleklo, malo spale, skoraj noč, pa še tresli se je, pa še tresli se je, ker je bila fucking turbulenca. Ja, in pa smo prišli pristajali, pač. Ne, gramo ki trenutno. Mogoče zgledam zelo hiperaktivna, ampak umiram na vznotar. Zgledamo rahlo pijane, kde smo zadete. Zadete od neprespanosti. Ja, sej. Beber i Tomar i Javar i vse, vse. Jaz čem jest paelja de patatas. Ja, tija je izumla paeljo de patatas, je prav. Tako da appreciate. Glej, to kako je lepo. To je tako res huge. Pa, rabe se približno urco v pol, da se vse obšle. Vse lepe umetnine si pogledale. Tukaj je pa še en ogromen pajkac, ki je prav tako moderna umetnost. In tudi ta mostek. Mhm, tudi ta mostek. In pa res lepo. Ja, ful je lepo. Aleluja. Ta človeček nam je rešil življenje. Z nekim razlogom se vse restauracije v Španiji zapirajo ob 4. In
tudi ki imajo ful prometa, tudi takrat, ki vidijo, da folk bi še prehajal in da nimajo več mest za folk. Ne. Oni bodo zaprli ob 4. It's closing, I'm so sorry. Ja, men pa ni sorry, ker sem še vedno lačna. Ja, mislim, da so prehodile kilometre, multi kilometre. In zdaj sem naročila curry rice with pojo. Torej s piščancem. Vse gostilne so zabite z ljudmi in kar vsi so na nekaj kosilcah in vse se zapira. No, to je produkt, ne, ampak... Da ste ni burger. Pa tudi ni... Povem pol zgodbico. Pa tudi ne zgleda ni. Veš kaj, super zgleda. In jaz sem zelo zadovoljna, da sem to dobila, ker mi je res super prijazen. In bo vse nam pojedla to. Jaz tudi. Živi na povšeč. Tudi, če bo nagral, z nekom vse. Ker tle noter je krompir, ampak in piščanc, in riž, in krompir. Y'all, we arrived at our destination, Starbucks. We love Starbucks. We live for Starbucks. Hashtag, I love my frappuccino. We love our frappuccinos. Čem praši čeksom, ampak probala sem tule in mi ni dobro. Pač struktura mi ni dobro. Tako, kaj dobim nekaj čudnega zagrizla. Lepo doma, druga ima. Uganta, kaj delamo? Gledamo Espongo, Cuadrato en Espanjolo. Bob Esponja. Stopo sta ga gledala, sveda jaz sem tukaj delam video za vlog, ona pa leči petek za svoje na telefončko. Ne, jaz urejam. But let me show you our room, very beautiful. Pa tukaj imamo okno, ne, se ne da pač v naslednji, oziroma ona sproti nas tako vse vidijo, ampak cool je, cool je. Anyway, let's begin. Tukaj imamo prelepo okno. Potem imamo lučke, pa random poličko, leči, ta poista, ki sploh ni tako bad, pa te svetilkice, pa ta znak, da spiš, ker boje spale dan, ki ubite. Ne sem tega videla. Anyway, potem pridemo do glavnega ogledala. Ja, I'm wearing a shirt. Fun fact je pa tole. Da, ti, ki vstopiš noter v sobico, ne, ponavadi so dodatna vratna za okopalnico. Ne! Dajmo narediti en, kako se že reče, lifehack. Naredimo okopalnico kar brez vrat, da gremo direkt v okopalnico. Cause who needs the door, you know what I mean? Tukaj je okopalnica. Kar direkt. Potem imaš tukaj umivalnik, direkt zraven postelje, če rabiš bruhati po noči. In potem je tukaj še vc. Wakey, it's day 2. Kako sem se dobro naspala. Jaz sem se tukaj dobro naspala, jel. Jaz sem spala tako 10 ur. I'm actually so happy. Še nikoli nisem bila tako srečna, da sem spala. Jaz sem šla spati dejansko ob 8:30. To se ni še nikoli zgodilo, tako nikad v životu mogoče. Zdaj je 7:30 in bo šla počas na zajtrk. Torej, to je moj outfit za danes. Ne, hecam se. Come on, girl. Like, danes gremo v Balenciaga muzej. Ne boš imela tega oblečenega. Ampak to je sem za na zajtrk, ker se mi tako ne da. Pa da sem tu dantice, ker včeri me je malo ožulo in učim nam je tudi danes. A ja, pa moja babi bi rekla, da bom to trenirko, kada bi jo zriti potegnil, kaj je toliko zmečkana. Res mi je žal za tiste ljudi, ki bodo mogli si sedeti za nama, ampak jaz sem si vzela vsega pomalo. In sem toliko happy, da je tole tortilla de patatas. In to je realno najbolj znana jed, oziroma najbolj znamenita jed v Španiji. In sem to vse probat. Gledaj, kakaj kjutka krofok. To je pizza. To je nek muffinček, jajc, tortilla de patatas, šunkica in pa še jogurt, rozine in kosmiči in voda in dve banani. By the way, to je pogled iz naše sobice. In jadla se napolno nekaj kregajo in like, what the heck?